Potem je pa prišla vojna, je bilo pa hudo. Recimo, kaj se jaz spomnim, dveh stvari. Mi smo ta vas, v kateri smo mi bili doma, je tako na enem bribčku, pa je pa tako dol in tako je pa tista cesta dohodna in se samo spomnim tistih neskončnih kolon tankov, tovornjakov, teh vojakov, ki so skozi in skozi marširali. Potem pa smo bili mi na okupiranem ozemlju, ne? In smo bili na meji s Hrvaško. In Nemci so do Podčetrtka v obsegu 10 kilometrov izselili vse slovensko prebivalstvo in so tiste, ki so bili recimo bolj napredni, so jih nagnali v Hrvaško. Recimo naš gospod župnik je bil direktno v Jasenovac in je tam umrl. Potem nekaj naših znancev so nagnali na Hrvaško. Moj oče je bil pa menda eden od redkih, ki je znal nemško govoriti, ker je bil oče železničar in najbrž se je, ne vem, naučil. In tisti župan je rekel, vi se boste pa preselili v Kozje. Kar nič tako, zakaj pa kako, vi greste v Kozje, šele potem smo zvedeli, da je bil ta župan tukaj nemški, Sepp Mayer se je pisal. Je bil začasno in je bil predviden za Kozje. In je nas nagnal in smo morali vse pustiti, samo kar je šlo na kamion in iti v Kozje. In potem sem jaz vsa vojna leta preživela v Kozjem. Eni kmetje niso bili izseljeni v tej vasi Šempeter, takrat smo rekli Šempeter, zdaj je pa Bistrica. In potem so tisti ljudje, ki so že tam bili, so neko tako grdo gledali, češ, viš, njih pa niso izselili, ne, najbrž kaj paktirajo z Nemci. No in mi smo pa bili v Kozjem in moj oče je bil takoj odšel s partizani in je bil partizanski učitelj na planini pri Sevnici. In kako se je to zvedlo, ne vem, ampak enega lepega jutra je prišel tisti nemški oficir in je rekel, dol. In je mama, pa mi sestro, pa še ena druga gospa s 3 otroki smo morali iti na cesto, so rekli, vi na ta voz, vi na ta voz. Brez vsega. In so nas odpeljali, tako da nas bodo odpeljali v taborišče in so nas s tistim vozom, takrat se je reklo Wehrmann, to so bili ne čist Nemci, ampak vse mogoče narodnosti, ki so jih pa Nemci upoklicali zraven teh tarmenih SA-jev, ne SS-ov, SA-jev. In smo potem po tej dolini od Kozjega čez Podsredo proti Bistrici, tam bi nas morali oni nekomu drugemu predati. In to so bili sami mladi fantje, ti Nemci, ki so nas od spredje bil eden, pa naš voz je bil drugi, kar naprej so metali v tisto Bistrico bombe. Mi, po mojem, iz enega notranjega strahu, ali jaz ne vem česa. In ko je ena bomba padla, je tale Marija na prvem vozu dobila tukaj en velik, kako se reče, en špliter tist od bombe. In ta prvi nemški vojak je bil pa kar precej ranjen. Tako da smo se ustavili, naša mama jim je povijala in tako, in smo prišli do Bistrice ob Sotli. In dol na začetku vasi je pa stanoval še prejšnji zdravnik, ki nas je poznal, doktor Kunej. In naša mama mu pove celo štorijo, pravi, tle je en vojak ranjen, pa Marija Mucika smo ji rekli, je ranjena, je rekel, bomo nekaj naredili. In je tisto Nemcev rekel, prav, ja, veste, jaz sem civilni zdravnik, jaz ne smem vojakov vzeti gor, na drugi strani vasi je pa vojaška ambulanta. In seveda on je bil potreben takojšnje pomoči in vsi 3 vojaki so šli, mi smo pa tle pri doktorju ostali, pa je pa doktor rekel, prav, zdaj imate priliko, da zginete. In takoj je dobil en voz in smo se odpeljali do tiste familije, ko sem vam rekla, da so ljudje sumili, da nekog, mi pridem, mamo so takoj vsi spoznali in so rekli, hite, pejte na podstrešje. In smo 3 dni na podstrešju čepeli, vi ne veste, kolikrat je patrola prišla vprašati, če so kakšne ženske šle mimo. Oni so rekli, lahko vse pogledate, nobene ni. In po 3 dneh smo potem peš, čez tiste, ker mama je poznala vse tiste vasi, odšli na Viršten in smo tam pri eni familiji spet tako na podstrešju bili. Potem pa se ona druga družina je šla v Maribor, en čas peš, en čas kakor že, me pa peš iz Virštena na Videm. Ja, 2 noči pa 3 dni smo hodile, pa takrat smo bile še
tako 12-13 let, ne, sestra je bila sploh 10 let. In smo potem tako prespali pri kakšnih kmetih. Pa je bilo zelo nevarno povedati, kdo smo, ne, da nas ne bi kdo izdal in smo srečno prišli do maminega doma. In sem jaz potem konec vojne dočakala na Vidmu. Vse tisto, ko smo šivali zastave. To je osvojeno zemlje? Prosim? To je osvojeno zemlje? Ne, skozi Videm je šla cesta in tam so se kolone nemške vojske, pa ustaških, pa vsi tisti, ki so smatrali, da morajo zbežati pred to golaznijo partizansko, so osli, vozovi, živina, mrtve konje so kar postrelili, to je vse tam ležalo, tako da je bilo zelo mučno. In potem smo doživeli osvojeno zemlje, ne, mi smo že bili vse pripravljeni, smo imeli zastave že pripravljene. In je potem mami takoj začela na Vidmu, očeta so pa med tem v Dachau odpeljali, ne, je bil v Dachavu. In potem mami takoj začela, takoj so se zorganizirali šolo za otroke, tam so bili pa tudi izseljeni in so ljudje prihajali iz Nemčije in so prišli otroci, nekateri sploh slovensko niso znali, ne, ker so bili 5 let v Nemčiji, ne v koncentracijskih, ampak v delovnih lagerjih. In potem je naša mami učila tam, mi smo v šolo hodile. Na njenem domu smo bile pa 3 ali pa 4 familije, vse tete, strici, vsi, ki niso imeli kje biti, ker je bilo požgano. In jaz sem enkrat dobila nalogo, da moram nesti kosilo na Zdole. To je pa tako 1 uro peš iz Vidma na Zdole, ker so tam en vinograd obdelovali. Mene je bilo strah. Pa ne kogar drugega, ampak kač. Preprosto kač sem se bala in sem prišla vsa tam bleda. Oni so rekli, ja, te je strah. Sem rekla, ja. A si srečala kakega ustaša? Jezus. In se potem sploh nisem upala domov, dokler niso vsi popoldne še so tisti vinograd obdelovali, jaz sem kar tam sedela in sem potem skupaj z njimi šla, ker nisem bila sposobna jeti sama nazaj od straha, ne. Tako da to smo doživeli, očeta pa nikoder. Vsi transporti so že prišli, našega očeta pa nikoder. In enega lepega dne, mislim, da je bil 8. avgust, so se v razredu takole vrata odprla. Takole. In jaz sem kar zakričala, sem rekla, to je naš ata. In je bil. In se je živ vrnil, imel je pa 49 kg. Ampak živ. Tako, a vidite, to je zgodna mladost. Potem je bilo pa že kar treba narediti vse razredne izpite, ker tisti, ki smo v nemško šolo hodili, smo morali za vse razrede nadoknaditi izpite. In to v krški nižji gimnaziji se je reklo, ampak so bili skrajno tolerantni. In na tistem izpitu mene učiteljica vpraša, pravi, pisala se je Košorok, deklica, sklanjaj besedo pes. Jaz pa pes, ona je kar skablezla. Jaz sem to opazila, sem rekla, joj, ne, moram po gospodski. Ker na Štajerskem je bilo to gospodsko, ne, reči pes, psu, jaz pa pes. Ampak sem naredila izpit, ne, tako da smo to srečno prebrodili.